Prav ni boljšega, kot navaden Union per točen. Veš, kaj mislim? Ja, da. Je boljšega. Je boljši. Dobar večer, dober dan, dobro jutro, kadarkoli gledate in ali poslušate danes z mano komik, improvizator, pisatelj je bohen, ampak danes je z nami Dino Kapitanović, živjo. Hej, živjo, živjo, hvala za, a se ja, tako lahko, naredi? De, Ana? Ja, lahko, pošteno. Spodob se, ne? Spodob hvala se. Za povabilo, živjo. Pa hvala za, mislim, na St. Patrick so se dobila. Ja, usoda, ne? A to pomeni, ne? Da bova danes pač se ga odbila, ali kaj? Deva najprej začeti z intervjujem, pa pol videla, kam potpelja. Deva, okay, tako, deva tako, ne preveč obljubljati, veš, to, kukar jaz rečem, pa čez en teden bo pa podcast, pa ga ni, ne? Aha, ker so šla mija pač v franže in pa začne tle improvizacijo. To je res. Ja. Tako da, dajmo malo, da te folk spozna. Ti si iz tega gorenskega bazena improvizatorju. Ja. In kako si začel z improvizacijo? Jaz sem začel v bistvu kot večina improvizatorjev po moje v srednji šoli v sklopu Šile, šolske improlige in moj mentor je bil takrat, prvo je bila Anja, ena naša profesorica za angleščino in pol je bil pa v bistvu Sašo Stare in pa malo tudi Rok Bohinc, ampak v večini Sašo Stare in je tako, ne vem, začeli smo hoditi, bili smo stari 15 let, začeli smo hoditi na nek krožek, ker smo hodili biti smešni, ne, kao malo si bil smešen v razredu, pa en profesor rekel, pej, tja na nek ta krožek. In pa je bil tam Stare in Bonhern in pa so nas tako pelali na kakšno predstavo ali pa na stand-up in smo bili sam tako, oh, fuck, to je noro, ne, koliko se lahko smešen. In ja, pa smo, pa kar, ja, tako smo začeli v resnici. Pa kar ustrajaš, pa smo naenkrat sr 32. Oh, what? Kao ful star. ne, sad tako. Koliko je še kaj komiko iz tvoje generacije, kakor se šokvarja zdaj z nastopanjem oziroma komedijo? Jaz, moja generacija, jaz bom tudi recimo Roka Škrlepa štev njo, čeprav on je mlajši 3 leta, bo moja 4. Tako da jaz, Nate Schmidt, pa to je pa moja generacija, bi rekel. Rok Škrlep, vemo, tudi voditelj malih sivih celic, poleg izjemnega stand-upa ja. In solo predstave Svetovne fore. Nate Schmidt pa ga dolg nisem videl že nastopati, ne, zares, na teh odrih ni neki ne, prisotni. Ne, on je, pa ne vem, če to povem, ampak bom, za meni je vse en, on je potegnil križ čez stand-up, ki je rekel, da se mu mal več ne da. Tudi zdaj do stvari dela v resnic in je rekel, da ne da se, ker je fora, da tudi jaz sem isti problem, da moreš dost delati stand-upa, če hočeš biti dober in če ga ne boš dost delal, ne boš dober. In pol se moraš malo odločiti, a veš, ali bom delal včasih stand-up, pa bom malo bolj tako, ali se bom pa komitil, pa bom dost nastopil, pa bom imel dober material. Ok, ja. Ok, prideva natr do tega tvojega občasnega odhoda in nazaj prihoda v stand-up vode, ampak gre na začetek še malo tale improvizacija. Mm. Recimo zdaj mladi stand-up komiki, mladi komiki, Matevž Baloh, Matic Kokošar, potonovem Alen Masnak. Alen Masnak je šel v procesu, da nastane improvizator, so se upisali na tečaj igluja in začeli improvizirati. Ja. Kaj misliš o tej, a je to dobra ideja ali ne? Jaz mislim, da je to odlična ideja. Tudi iglu šola je ful dobra impro šola. Vicodnik Peter Frankl in Juš Miličinski, pa ne vem, kdo šel še iz Sara Šokal, mogoče kajkac, ne vem točno, so odlični improvizatori, tudi odlični pedagogi in te res lahko naučijo improvizacijo. Jaz mislim, da je veliko bolj delati stand-up, pa se iti določene veščine naučiti v impro šolo, kot pa delati impro in pol želeti biti stand-up komik, zato ker je, po moje malo tako, ker je malo si... I guess razvajen, da tam lahko nekaj narediš iz nič, medtem ko v stand-upu se lahko improviziraš, ampak če hočeš biti konstantno dober v stand-upu, je ta neko delo, pa neko razvijanje materijala ključnega pomena. Ja. Odlično, odlično. In to se tudi opazi pred njih, ne? Ker takrat, ki se je Baloh vrnil iz delavnice, kar naenkrat začel igrati na odriža. Prej bil odličen stand-up komik, ja, potem se pa še izboljšil, ker je opravljal te veščine. Ja. In tudi, če gledamo zgodovino, recimo, ki si omenil že Bohna pa Stareta. Stareta, vem, da so se to sicer off-camera pogovarjala, ampak se je malo preveč zanašal na svoj talent, ne? Ja. In dokler ni začel zares grindati, ne? Tako, ki treba stand-up, se ni hiter kam premaknil. Imamo pa tudi seveda izjemno pižamo, ne?
rekel, ker je bil tudi njihov mentor, ki je pa zelo dober in komik in improvizator, ampak če mu kdaj kje slučajno ne grejo fora skozi, jih odogra in potem grejo kar boljš skozi. Kdo si misli? Ja, to je fora, ne. Kdo si misli? Ja. Deva, kaj je to fora? Deva na svet za mlade komike, ker so, tako en leto komedi v stand-up izde. Ha? Deva en na svet. Kaj je fora? To je fora. Jaz mislim, da je fora, da... Ne vem, jaz mislim, da rabaš dobiti samozavest, da si, da tudi, če bo fora, ki jo probavaš prvič, da boš dal vse, zato ker včasih, jaz dostkrat tudi imam nek bit, pa ne gre dobro skozi, pa kar postim, pa zato, malo sem se ustrašil, dej, pustimo, moraš iti, pa če poješ drek, dostkrat ga boš. Iriz, vori, iriz. Ker včasih, ne vem zakaj, jaz fulkrat, ker mal, sem tako, to nekaj ni, in pa greš na drugo foro, in pa je folk tako, se edini fore si naspustil, in zdaj ne vemo, kaj se dogaja, in pa še druga fora ti propada, in pa si že kar 7 minut gor, in si kar tako, ne, to, pogubil sem se, in pa je konc. Tako da ja. Evo, a še džame ta smo pozabili, ne vem, je džame v tem prvi se učil, ali posebej kje? Ker Džama pa Jure Jamnik, ne, Mark Džamastagić pa Jure Jamnik. Jure Jamnik. Džamastagić nas je to srednji, mislim to, to je škoj to reči. U njih smo pale to... Čak, imaš malo pjera. Odlično. Nas je naučil, to so brke. To so brke. To je sivina, stari. Nas je naučil igrati dialoge, kot recimo starejši komiki tega ne počnejo, tako počnejo še na star način. In sem rekel, ha, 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 in je rekla, ha, ja. Ha, ha. Se pa sam postaviš vloge, spremeniš glas, stari, mal pozo, telesa in je narejen. Absolutno. Pa Mark, načeloma je tudi te veščine po moje dobo iz impra, po moje, verjetno, pa to ful uporablja. Pač Mark je isto strka, jaz, on je po moje 91-letnik. Pa Jure tudi, no. Zdaj ne vem, če kje sta se onedva, ker onedva nista hodila tam, mi smo vsi hodili v Kranju šolo, onedva po moje Jesenice. In, ampak je ta generacija, pa tudi skupaj smo načeloma takrat začeli nastopati, tudi mali impro, pa to... Ja, nisem dolgo že Marka videl. No, v glavnem, super material ima starje, tudi noga, ko razvija, gre kdaj all in. Kodo? In ja, kdaj pa, če ne gre, ne? Ja. Je pa jezen sam nas, se pol pride ven, pa reče, tukaj bi mogel pa še probati, ne? Ja. A veš, ja. Sladkoba, ne? Ja. Ko da ja, gre ja. Čist, pa veš, da je nekaj na tem, veš, da je nekaj na tem. Ja. Da nova vse ostale prehvala, danes pa tukaj seveda zaradi tebe, se moramo kaj vrniti tudi na osnovno temo. Mi smo se spoznali, ne, če se spomniš, ko si organiziral Zlato polje. Open mic-a, ja. Gor nad hokejsko dvorano, spomnim se. Tam sem videl, ta prvič sem rekel, Madonna, ta pa zna neki. Pa Perica je tudi nastopil, tudi Perica, tudi kar neki zna. Se hetra, seveda, mojster. Ne. Mojster. v glavnem. In potem kar nekaj časa nisem videl. Kako je pa to pri tebi s to stand-up tvojo zgodbo? Ej, v bistvu sploh ne vem. Zdi se mi, da vedno imam feeling, da sem tako malo mes v resnici. Nikoli se ne komitam, pa nikoli nimam zares feelinga, da znam to, tako, da znam to delati. Ker mislim, da mogoče nikoli nimaš tega feelinga, da res znaš, ker je stand-up je men zelo težek za delati. Tako, ful mi je, ne vem, zato ker sem imel ful dobre nastope, pa z istim materialom sem bombo in pol si tako what, pa vse veš, da mogoče kdaj ne deliveraš tako dobro ali pa si malo off, ampak je tako še vedno ne štekam čist dobro. In pol vmes smo dobro delali improva, delaš kaj druga kreativnega, pa kaj to in pol ne grem nastopati, ne vem, dva meseca, pa nisi out, vse vedno lahko ga pokličeš, pa greš nastopati. Open Michael je zdaj, hvala recimo tudi tebi in tebi podobnim, ful. Batman ni podoben, stari gleda freestyle lepoto. Tebno Ben ni podoben. Ampak tako, po duhu, da, delajo stand-up kulturo. In pol moraš sam spraviti, se niti na ene 3-4 open mic-e, ki pol kar malo zalaufaš. Saj tako, da greš gor in pol si tako, okej, se ni tako bad in pol. Ne vem zakaj, jaz v mesec časih kar malo neham. In zato se po moje vrtim skozi v tega, da imam občutek, da nimam niti ene minute materiala. Veš, kaj mislim? Včasih si kar tako, neč nimam, ne me sploh. Ampak si kaj svoje materiale, tiste, ko so šli skozi, zapišeš, audio, beleška, kako recimo? Danskrat sem se snemal, sem dal žep telefon, pa sem pa poslušal. Zapišem si večino časa. Verjetno bi mogel malo bolj po nastopu se tako sedeti, pa malo premlet ali pa z drugimi komiki tako, da ti kdo kaj pove, pa da res napišeš, pa da pa drugič res si narediš, kaj boš na novo probal.
Ja, ampak načeloma jaz si probam zapisati, na. Probam čim več, I guess. Aj to da, verjetno dobro. Odlično, odlično, odlično. A se ti skozi pišeš? Čas sem bil ful bolj pridne. Zdaj pa spet nazaj začenam pisati. A tako napišeš, pa se naučiš, pa greš gor? V bistvu si... A napišeš za nazaj, pol? Napišem cel tekst, ja. Pa si napišem, to sem vodopilci spizno idejo, miselni vzorc, tega si probam zapolniti, ali se pravi, da imam joke zartikulirane, pa si pa sam nek punchline napišem, ampak tako da enkrat sem ga že spisal, pa ali to sprobam, ne? Pa pa hodičku pozabil se skupaj. Ok, ja, ja, ja. Ampak če mi pa kdaj rata, si postim pa sploh na začetku, ko gradim na oseti in zdaj kar grandim noga, imam en bit v EK, recimo, ko ga sem ga začel, se pravi, čist mali improvizacije z nekimi temi istočnicami, potem pa vidiš na odru, kam te zapele in ja. Probiš naslednjič ta, isti ta, to špuro ujet to, in to, še to, kaj to. Dodaš, kako zraven, če malo improviziraš, ja. Drugat se pa lahko vrneš na un končen button, ne, ta zadnji punchline, ki je nermočnejš. Ne. Ja, ja, ja. In recimo, da tudi kdaj spremeniš, seveda, če dobiš vmes kak boljši smeh, daš na konc, ne, ja. In to je to. Miselni vzorc, to je drugat zanimiv. Tako, kaj bom verjetno je tudi, ko si nekaj vizualno narediš, ti mogoče bolj ostane v možganih. Mogoče bi mogel to probati. Thanks, Tin. Haha, zdaj to tudi moja. Tin vodopilc, nekaj sladkega. Stari, dolj sam promoviral. Da, ne, odlično, vse treba. The best. Smo že pri 13 minuti, ker pomeni 10 minut videa. Ne, sam tako folk bo nejako gledati, da bom misle, to je promo, stari, ponovat komiki se jebejo med sabom, ja pa sam hvala. Mi dva hvala. Ja, preveč sva nježna. Ja, fajn. Ok, gledaj na to, tvoj način pisanja, ne, se, deva se pol še malo dotekne, se vrla tem eskapadam v in izven stand-upa. Pišeš pa tudi za Denisa Audiča. Denis Audič, jaz produciram vsebino za Denis Audič show. Ja. Tako da to pišem načeloma za vse nekak, pa... za celoten show, pa zraven probam brainstormat, pa delamo kakšne teme brainstormat, pa to itak direktno, da res direkt pišeš, je tako, no. Najbolj dojel sem na radiju, pa verjetno je posodko, ampak edino na radiju, ki sem delal, je z Denis Audič show, je, da najbolj smešne stvari nikoli niso zares napisane. Kaj tako, ker ne moreš zares tam, ko si v studiju noter, pa to, pa kaj se nekaj dogaja, pa kakšni gosti, pa to, ne moreš zares napisati un, unega momenta, da bo folk res tako, zato, ker se more zgoditi, ampak mi nekako stvarimo nek okvir za šov na nekem produkcijskem sestanku, začrtamo, kaj bo, pa upamo na najboljše, pa doskrat je kar dobro. Jože, požen. Ja, daj. Ej, recimo, ok, pretvarjamo se, da imate saj fiksne like, ne? A bi lahko te potegnil kakve usporednice z improvizacijo, ker imaš fiksne like, ne? Vsak vemo, kdo je, Denis je narbaš off mic, ne, drugačen. Absolutno. Ma pa predstavo Ičko ti, ja. Ki nastopa tudi Armin Baltič, Žan Pavlič, Ranko Babič. Ranko Babič, pa Ivan Šarič. Šarič. Pa šli smo čez meja zdaj promovirati. Ja, prova, Šoperic, zdaj koč bi za začetki zla. Ja. Ampak ga ni več, ker pač drugačen. V glavnem, the best. A bi naredil to lahko usporednico z impro, se pravi, imaš fiksen lik ja. In pa pride neka situacija, kveš, kjer gost približen bo in ga malo tako povate, ko bi se kaj dal. Ha? Absolutno. Se to je v bistvu cela scena, ki vsak dan imaš sestanek kreativne ekipe, urednikov, folka, ki piše, audio, vse ta folk. In ko je neka tema, se že mi malo zajebavamo in se sprašujemo in če imaš, če je za mizo, kjer sedi recimo, ne vem, 10 ljudi, če je že tam fani, pa da ima vsak neko forico, je tako, to zna biti dobra tema. Tako da dejmo to, zato ker tudi poslušalc bo mogoče se smeje v avtu, ko bo sedel, pa se poslušal. In to je vse impro. Potem pa to probaš nekako smeriti samo v pravo smer, pa narediti nek loko daje in to je to. Večin dosti pa temeli na njih, kako se bodo... Pa sam so itak, tuk cajta že skupaj, recimo Jana, Miha, Denis, da se ful poznajo, ful ima neke te klikerje vejo in je doskrat... Se stvari kar zgodijo, no. Mislim, tako nekaj daš, nekaj začrtaš, potem pa neka malenkost, ki jo oni čez celo dajo furajo in je ful smešno in ful odziva dobiti. Tako da, drugače je zanimivo, no. Mislim, jaz sem, ful nisem razumel, ko sem prvič dobil kao malo ponudbo, ko sem se odločil kao, da bom delal na radiju, sem bil prvo ful tako zadržan, ki sem bil tako ne poslušam radija, nisem ga zares nikoli poslušal, ful sem bil ta novi mediji, hipster, haha, tako podcasti, whatever. In sem bil tako manj neštekam, ne. Brez veze je, neuman je. In potem sem bil pa tako, sam to je najslabši mišljenje, ki ga lahko zdaj imam, glede na to, koliko je uspešno. Tako da nekaj more biti tam.
ne vem, kaj je, zdaj malo bolj razumem, še vedno ne čist, ampak nekaj mora biti tam in sem rekel, dej grem pogledat, dej grem pisati, če me bojo zelo, bom probal delati, se bom probal, tako bom probal pomagati neki ekipi, biti isto dobri, kakor so, ali pa še boljši. In je, je zanimivo, koliko močen je ta medij, radio. Kaj tako, ne vem, jaz sem bil toliko out of the loop, da sem mislil, to radio umira. Ampak res, ne, ne. Pa ne vem, koliko časa bo. Verjetno, še ful dolg. Dokler bojo avtomobili, I guess. A ne? Ne vem, če si bil kdaj zaposlen v pisarnah, tudi tam poslušajo radije. Ja. Ampak neglih radio ga gaže bolj težko, nekaj treba spremljati pa biti na tekočem. Ja. Tukaj pa, če nekaj na pladni prineseš, pa ljudje kar to z veseljem poslušajo. Kle, ja. Na južni pa lahko rečeš, a veš, kaj je prej rekel. A veš, to, kaj je prej rekel. To je ful dobro, pa tudi probamo pa... Dedni Stjana Miha so res dobri v temu, da... Aj, kaj rečemo Sveta Trojica? Sveta Trojica, trije frendi, ne vem kako se... Trije frendi. So toliko dobri v bistvu, da je tako, da nekak strnajo vse, da je... Lahko dolg cajta poslušaš njihov šov, brez da bi... Ma ne začel se dolgočasiti, brez da bi v bistvu zgubil tok nekaj. Hitri en komad, pa, je ta, pa glasba je drugač dost tako... Pač ne odstopa fula, veš, ne boš... Ne boš čal. Ne boš v bistvu ful tako, ne bo te presenetila glasba, dosti je, a veš, poznana glasba, menšenica malo slovenske, malo tuje, vse to. In je ful dober zato, ker je, ne vem, kako bi sploh opisal. To si ti dober rekel. Flow je. In koliko poslušaš, nimaš feelinga, da je tok cajta pa moje poslušaš, zato pa folk rad posluša, pa posluša včasih res tako 4-5 ur celo. Itak zranke nekaj delaš, pa je malo pasivno, pa pa nekaj ujameš eno foro, pa sko, ah, hodo je, ne. In pol je spet malo glasbe in pol si spet, ah, hodo, ok, tle so me zdaj en klic, ful je bilo smešen, spet imaš 7 minut glasbe in pa imaš promet in vreme in tako res je, zapakirano je ful dober, res, ne vem, kdo se je spomnil res tega, pa ti vse poznaš tle v temu, kako pričeš? Ne, to so bivši sodelavci, prijatelji še vedno. Kolega, ki je presedil naš klevetarist, ta drug kolega je pa donžo od 3:30 v Ljubljani in nismo šli na pivo, ker sem bil v delu prej in pa sem rekel, imam intervju z Dino tam in ne morem. In zdaj sta prišla sem. Tako da bomo, me razbit, ali kaj? Ja, seveda, skupaj bomo pol, pogledali, če se da še kako pivo spiti, a ne? Da bez. No, ta flow, ta flow sva tle. Ok, da gre, za trenutek pa, mislim, jaz rad skačem, kot si morda že opazil. Korona, lockdown, vse tegobe tega sveta se združijo, ne? Ja. In potem se ekipa zbere in naredi, čaj, kaj se je bilo? Kut Kiks to že, ampak res tega ne veš, je podcast, ali što vak pa Sašo stare, ampak kaj je to? Resnica ali laž? Resnica ali laž. Kut Kiks, spletni kanal in ste delali tudi potem, ko je bilo konc lockdownu. Ja. Ja, no, recimo, predstavi ta projekt. Pa boš povedal, zakaj si naken, ker trok skakal, ampak... Resnica je laž, to je načeloma vzet, to je, imenuje se Would I Lie to You, to ni originalen format. Mislim, Would I Lie to You, ja. Would I Lie to You je, verjetno, jaz nisem, mogoče je v 60-ih bila ena scena, pa so oni vzeli, oziroma oni so verjetno plačali. To je Would I Lie to You in mi smo gledali, jaz sem dosti gledal pa isto stare, pa bohem, pa smo bili tako, kaj bi lahko delali, a bi delali nekaj, ki bi se sami spomnili, a bi delali impro. Prvo smo probali delati impro preko kamere. Ful dobra kemija, nerbrž, ne? Ful dobra kemija. Super, odlično. Body language se bereš. Res, in smo probali in smo bombali čist. In je bilo vsem grozen. In pa se je probal neki stand-up, ker smo ga vsi kao probali. Grozen, bomben. Res je težko, res rabaš biti en specifičen komik, da to lahko, ne vem kdo, tako, drugače. In pa smo rekli, da imamo en panel show in je, nismo hoteli nič, ker ima tle, in pa smo rekli, da imamo nekaj mogoče si sposodati stojine. It is. In smo tudi v bistvu govorili folku, da smo fani tega šova in da je to vzeto. In koncept je easy. Moderator se je zmislil dve trditvi za enega, ena je resnična, ena je laž. In potem ti izbereš eno in zagovarjaš kjerokoli. A resnično zgodbo poveš ali pa laž in pa na koncu ljudje ugibajo. Ne more biti bolj simpel in zato je verjetno, mislim, zato je deloval že prej, pred nami, ampak je
tako simpel je. In folk se engage, ki je ful tako posluša in doma ali kjerkoli že je ugibane. In je, ja, ful dobro nam je bilo in pol je tudi folk malo potegnul. Pa zelo strmo rastem, ali jaz sem to spremljal od začetka, ker pač stare tam smo glih tudi neke spletne stvari, sem jaz posebej delal za ta stand-up intervju. In še malo plag, ne, to stari, to, danes smo mojstri tega. No, v glavnem, tale StreamYard na začetku mislim, ne vem, ste ga že kupili ali še ne sploh, ampak prav uno tako je bilo, až pet gledalcev, pa je bilo 50, pa je bilo 500, pa je bilo tako, ne me jebati, ja. Starekovi delate dobro, ne? Ja, ja. In je bilo res, res, iz tedna v teden je rastlo. Iz tedna v teden, po moje, zato, ker smo res delali vsak teden v istem času tam, pa folk res ni imel kam za it. To je definitivno pomagal. Pa pomagal je, da je zabaven koncept, pa da smo mi vsak zase dosti drugačni karakteri, pa da je... I guess nas je bilo dosti zabavno gledati. Pa da bom, veš kaj, tudi meni se da deluje, zato ker je tako, tudi neka taka pasivna scena, bo malo lahko malo pomivaš posodo, pa to poslušaš in tako malo včasih pogledaš na tabelco, ki jo imaš tam, če se lih tako nekdo ful zasmeji, pa si tako, kaj pa se dogaja, ali pa če kdo nek. Ja, po moje to ful reši in je zato ful, to, dosti folk je tudi mi rekel, da je gledal za nazaj. Ali pa poslušal, ki je tako, zamudil sem, ampak sem še vsem pogledal in pa smo bili tako, ok, to je zanimiva scena, da res lahko delaš plus, plus res je low budget. O tem ni dvoma, ne? Ja. Ampak ne smemo pozabiti, stari, da je bilo tudi full engagementa v živo, kaj ti v trocku so bili cel dan na kamerah in poslušali svoje izjemne pedagoge, seveda. So zvečer hoteli se malo sprostiti in šli pred kamere poslušati vas in tipkali komentarje besno, besno. Tako res, ja. ne tako žleht, ampak napolno, napolno. Full. Pa tudi pa res je... Zdi se mi, da se zgodi malo to... A je to resnica ali laž? To je resnica. Zdi se mi, da se zgodi malo to, ko je neparkrat gledaš, se zgodi, ali to parasocialno razmerje, ne vem, kako se reče, ki je folker malo tako noter, ki zdaj smo mi tu del in pa mi smo imeli tudi neko sceno, ki smo rekli, da zabavne večina komentarjev, razen kakšni, ki so želivi ali pa kakorkoli, smo jih dajali in smo reagirali na njih. In je to ful spodbudi po mojem folk, da komentira. Ker je tako, Sašo Stare je prebral moj komentar, pa zasmejo se in pol si malo hype, ne. Tako da mislim, da je to, bilo, da je to pripomogal ful k temu. Ja, zdaj še vedno delamo drugače, zdi se je laž, vsak torek ob osmih. A še kar uživo? Še kar uživo, enkrat na 14 dni je, no. Se pravi, enkrat na 14 dni imamo en drug stream, ki se imenuje Čočkarije, enkrat pa resnica je laž. Se pravi, enkrat na mesec, rekel sem enkrat na teden, enkrat na mesec je. Nice, nice, se pravi hraniti veščino. Tudi Rahela recimo je bila tam izjemna, ne, trk se vidi, da je ful, dobra improvizatorka. Ful dobra improvizatorka. Pa je pa še tale bradati, no, se je škrli tudi bil, pa prijaš do gostu tale, no, ne Mateoš, Matjaš. Peklaj. Ja. Na enem castingu se nema je zgodil, da se pozdravo, pa bad ni vedel, odkud sva, ne? Ampak mi smo delali pa en drug kviz, ko ga je ugljel, pa smo tako, a ja, tle smo. Až smo v bistvu tako, mi smo občutek, da se poznamo, ne? Ja, ja. Samo zato, ker smo drug drugega gledali, očitno. Ja, kdo je pa dobil ono vlogo na castingu? Noben od naju. Klasika. Ja, nek drug. Drug par je bil zbran. Ja, ravno včeraj nisem šel na en casting. Ja. So rekli, če prijem. Kaj, okay. Ja, ne, bo, ne bomo. Dobro, dobro, dobro. Veste. Ekoj, ok, ded, gremo izobraževalne narave, to se vrneva na resnico in laž. Deva. Gremo kar casting dalje. Bom. Hodiš na castinge, kaj to pomeni? Včasih grem, to pomeni, da če ti nekdo pošle en message na eni iz ene agencije, ki si se enkrat prijavil, kaj si agencija reče, snemamo reklamo, rabimo enega, ki zgleda kot poceni Italijan, pol greš in upaš, da ti bo nekdo dal 500 evrov, da si 4 sekunde v eni reklami zapir. Leki, ne vem. Ali pa 50 evrov, če treba. Ali pa 50 evrov. In je tako, včasih grem, ja, ne vem, no, ne vem, včasih grem, včasih veš, kdo, ki ga poznaš malo dela, pa je večja možnost, da boš dobil. Ker včasih je... Napišejo, da rabimo enega tazga, ko zlija kot Dino Kapetanovič. In dobijo, ne. In pa prijem jaz in zato, ne, kdo spati? In pa Džamastagiča, Kester, Šupki. In ja, ampak doskrat pa tudi ne grem, ne vem, no, vedno imam feeling, šupam za brez vezeti, ja, sam to je napačen feeling. Ja, to je v bistvu je kot ribičija casting, jaz ja. Dost hodam, toliko si omenil prijatelja, ne, Tin Vodopilc, ki je napisal scenarij za nekaj sladkega, ja. Vodja navijačev, veš, kako mu je bilo ime?
Jaz bom sklepal, da mu je bilo ime Bort. Dob, Matej Pušnik. A ti bil ti? Ja, napisal mi je stari vlogo in rekel, stari, to si ti. Rabimo enega tazga ogromega, imaš leder jakno, imam, ok, ne rabimo, kostum se skrbe. Oh, hudo. Ja. Kaj je navijač, kjer ga športa? Fuzbala, ja, po mojem, ker smo se nekaj prerekali glede fuzbala. Tis, ko ste gledali film nekaj sladkega, ste to videli? Ja, dobro. In te casting izgleda v bistvu kot ribičija. Ne? Večkrat, ko vržeš trnk, večja vrednost, da je dobo. Točno to. In jaz tudi hodim na te castinge. Začel sem pa tako, da Bergant med korona rekel, rabijo enega debelga rdeče lasca. In sem tem opisom odgovarjal. Ja, jaz nisem dobil enega. Ja. Stari, sem šel na snemanje te reklame, ne? Pridem kostumsko provo, pa unak me fotka, pa rok pa ne bom okazal. Ti si že zbran, tako, a ja? Nisem vedel, kako dela ta proces, ker mi meni ni nič povedal, ne? Aha, ok, štekal. Se pravi, zgleda tako, ti priješ na casting, tam imaš ene 7 takih tipov, kakor si ti, ne? Enaki. Kakor so mlajši, lepši in ne, bolj postavni. Pa recimo, da zberajo tebe, te dajo na kostumsko provo, ti zrihtajo cvete, pogledajo laske, rečejo, ne se brit, ne se strišt, pust v brve permah, zato tele radarčki moji, ne? Ja, ja. In to je to, pa greš na snemene, pa odvisno, da deli rejta, kuk računaš. Ali pa kuk dobiš včasih. Veš, kak mi je doskrat na žicu pri teh castingih, kaj je tako, ej, a prideš danes ob 4, na to snema se pa čez en teden. In pa prideš tja in ti eno že kaj snemaš in dobiš in ti eno leti iz pogodbo, ej, tle je to za podpisati, dobiš 75 evrov. Odpove se vsem pravicam za to sve do konca, ne? Do konca life-a ne smeš nastopati v nobeni drugi reklami, ki ga mi smatramo kot konkurent, pa se tako, ja, dej se jabi s tem papirjem. In zato predlagam epizodo z Jožetom Robežnikom, ki glih ta primer razlaža, kaj narediš. Aha. Ustavš se in rečeš pač nam podpisu. In lepo začneš črtati ven stvari, ki ti ne pašejo. Jaz sem to naredil. Jaz sem to naredil nedolgo nazaj, par mesecev. Takrat nas tudi naprej ga ne vidite več nikjer. V nobeni reklami več. Ampak sem tako spanjen, če v reklamem vprašanje bomo spal rekel, zakaj je. Ampak je bilo nekaj, da ja, 2 leti ne smeš nastopati za neko konkurenco, pa to, pa jaz sem se takrat nekaj imenil, ki je pa padalo vodo, sem ni važen, in sem bil tako, tega jaz ne je podpisal za ta res zelo dosti malo denarja. In ja, pa sem bil tako, res ne, jaz sem bil, ne morem, pač ne, če nočete, pač ne plačati, pa ne objaviti, it is what it is. In ja, pa se nekdo je nekoga klical in je rekel, ja, 4 sekunde in od koga boli. Ja. Verjetno mu je to rekel, kdo je, kaj me kliče s to bedarijo. Vse mi je za tega tipa. Je producent, kakor rola več 100 tisoč evrov za eno reklamo. Najbolj še mu ful pomembno ta podatek, da boš pa ti enkrat drugič za Porsche vozo. ne, res ne. Karikiram. Ja, tako da to. Ampak je zanimiv, pa ti castingi so vedno, meni je vedno zanimiv, ker so vsi tako, ko greš, pa tam nekaj narediš. Jaz sem tako, ok, veš kaj boš, ti si električar, ki ga je žena prevarala, pa blablabla, maybe imaš AIDS, dej nared, zdaj nared 10 sekund. Pa si tako, žena, AIDS, in je tako, in oni so vsi tako, bravo, super, top, top, veš kaj, super, to je bilo. Kar podpišemo že, in pa tako, te pokličemo jutri in nikoli ne dobiš klic. Ja, to je pa grdo od njih. Ena agencija, ne bom jih spostavljal, ti pa javijo. Žal nisi bil zbran, se vidimo naslednjič. A je tukaj težko. Unicast, verjetno, ne. The best. Ne, mogoče, še njih zaprova, evo, na, promo še zato. Ja, demo še za vse, jaz pri fikseri delam, pa paradici, pa da ve kaj. Ampak, veš, kaj sem enkrat razmišljal tako? Pa nikoli tega verjetno ne bom naredil, ampak sem razmišljal tako, kaj če bi se prijavil na vse casting agencije možne? Kaj so? Kaj pa se ne bi? Ne vem, zato ker sem debil. Ampak tako, da se prijaviš na vse in greš v enem letu, da si kao zameš na vse možne castinge ever, da si sam tako, yes, gremo. Koliko misliš, da bi jih dobil? A je možno tako, da bi v enem letu tako nič ne bi dobil in pa sam se fuknil iz mosta? Ne, ne. A nada ni? Ne. Stari, jaz sem začel prkati ta primer z rokami, ne? Popred spoja niti na vem, kjer casting agencija so zdaj iz glave. Ker stari, res nisem vedel. In pa, veš, na te reklame so bili valjda, ki je bila sred korone še druge punce z drugih casting agencij, ki so igrale. In pa, ej, a priješ še k nam, ja. In jaz tako ene pol leta nisem niti vedel, stari, da so različne agencije. Zadnjič sem za eno govoril, sicer igralko, in je rekla, zakaj pa niste pri unih še, ta tretjih, ne? Tako,
Ker nisem vedel, da obstajajo. Ja, ki ne veš, verjetno jih je ful tih. Ful jih je stari in falar tem, da te različni kastajo za različne stvari. Ja. Preko audicije sem dobil nekaj, en film recimo, že tudi drug, pa tele stranske vloge v nekih gospod, nekaj že... Ja, šef, okay, inšpektor dva starih, mislim, halo. O, oh, damn! Ja, valjda, to, stari, čupce. Drga ta audicija bo je, da ni bad. Aha, ta, kako se reče, audicija pri kasi? Ja, v bistvu vsi so good, ne? Ja, no, si to. Facebook skupina je pa pozor, snemamo in natr objavljajo bolj kot ne vsi. A to ste nismo člano? Dajte bo povabo, če te lahko. Dajme povab. Ne vem, če te lahko, ampak te bom. Dajme. Takoj po intervjuji. Drga, če ti se mi, da ti si pa moje dober, ker ti si specifičen dude. To je to, ja. A ješ, ne bom kolgat predajal s tvojim ne, izgledom. Verjetno ne. Verjetno ne. Ampak, potem, da porabiš enega tazga, ne, da lepš izgleda, pa če se je zdravil. Ne, ne sam mislim, da je tako, ker oni oskrat, o, jaz ne vejo, katero mo kastu, zasplav ne vem zakaj, ampak je bilo dobesedno tako, nekaj se pogovarjal z urmo, ne, pa jaz tako, ma, veš kaj, skozi malo mori, da oskrat grem na te, kaj to bilo leto nazaj, grem na te kaste, pa tako ne dobim, stari, ne dobim. In on tako, ja, gledam je, malo sem bil tam poklapan, bogi, in on tako, malo, veš kaj je, mi doskrat ne iščemo mi lepih ljudi, a veš, ne se kjeri se pa za bitko čaki, kaj? A ja, ker špegla nimaš doba, ali ko? Ja, res. Malo ima simetrično faco, fotograf sem po boklicu, no, tako je narobe se misli. O, čisto je bilo smešen. In pa nisem dobil tizga, enega premorca. Pa se zarijed, tako je on scarring, pa to pa... Ja, pa si čuden. Tako da, mogoče bi mogel več teh kestov delati. A veš, kaj mislim? Zato, ker je... Samo včasih se mi zdi tako, kaj je un... Ma kaj jaz vem, kaj me moti? Mislim, da je un... No, nekaj 300 evrov, prideš tja in pa tako greš in snemal bomo... Eh, moš delati cel dan. Oh, ne, vse tri ure. Ne, tako, ne, tako. Ampak je tako, snemal bomo na kaninu in pa tam nekaj čakaš, tako... Ne vem. Kaj, vse cool. Mislim, če imaš neko vlogo, ti tak tu ne dekce skozi rihtajo, pa čajčke nosijo, pa, res, pa sandviče, pa, ja. Pa južne pauza v mesec za eno uro. Lan polet sem šel kupat se, smo šli dol. Sem šel kot statist stari za eno reklamo za poker, star snimali se v Britanci dol na morje. Hodo. Ja. In valjda med pauza, ko sem vedel, da eno uro, pač za južno eno uro pauza, vzam brisačo kupalke, se vržem v vodo, valjda si porežem prst, ne, na nog. Ampak zato, ker si profič, ne, se lepo tam, sem šel do unih, da mi je en flajšter, pa on neki moramo razreč, morje rabi se razreč z alkohol, ja. Narabš, ne umnost. Ne da, to je. Vglavnem se cel pol šesto let, ampak lepo to povijem, pršan tam nazaj in tako kao, jaz sem spreman, star je za vse, ker sem bil pa edini rdeči las, pa Britanci so snemali. Guess what, sem bil povišen iz statista v vlogo. Jep, tako da pol so mi lučkari razložili, ti koliko si ti plačan danes, pa no, tako 80 evrov, pač kopat sem šel za stoj na morje. Tako ja, ne, tle pa kažejo pa lune slikce, ne, in reče, ti s to vlogo zdaj igral, daj tim zatežiti. In tako, okej. Okay. Ja, ja, si šel? Ja, valjda sem šel, pol tako zbiral sem pogum nekaj časa, ampak pak mi še ta drug šerfer to povedal, ne. E, ti stari, to moraš težiti, ne. Tako, okej, okay. Sem šel kaj, da one vodi castingu, daj tle se zmen z unem, kjerkoli je producent, pač da se to zmenimo. In ono pogodbo, ko so mi dali, pač nisem podpisal, na avtobusi nazaj so mi pa spremenili znesek in pa sem pa podpisal. Wow, in ta reklama kol ven ni pršla, ker potem bi še buyout jemo. A ja sam res. Kaj pa je buyout, to povej. Buyout je pa v bistvu, ko te najamejo, ko greš ti snemat, si plačan za snemanje. Ok? In to sploh ne pomeni, da oni rabijo dati ven, da te je plačajo. Ti si bil sam tam in odelal si. Buyout je pa, da ko se, če si viden v reklami, ko oni objavijo v kjerem koli mediju, te potem še dodatno plačajo. Včasih se zgodi, da pride reklama ven. Razen, če nekdo, mora nekdo zajebati, da ne pride reklama ven. Ja. Nekdo je odpoščen enkrat, ko ne pride reklama ven. Kako se delo? Ej, in ta reklama se je snemala, pazi to, na filmski trak. Oh, shit. Jep. Pa poker star smo dnar, ne? Ba je. Aga, pa med korono ga jemo po moje še več, ne? A med korono si to snimil? Ja. Wow. Pa koliko ti je pa bilo še bolj hodo, da si dobil več znarja, še med korono? Ej, ja. Ampak kjeri cari pa te lučkari? Prvo kot prvo lučkari, geferi, vsi te najboljši folk na svetu. Ta folk. Ej, če gledate, jaz sem tudi dosta tehničen tip, tudi rec nemam lučkam tako, malo se izobražujem tudi v tej smeri. In jaz sem vedno fan tega folka, ker je tako, to je najbolj ta chill folk, tako, ker ko greš na kosil, hočeš iti z njimi, ne? Yep. Ker so največje legende. Ker statisti imajo hitr terijo zarot, ne, in flat earth in vse to, stari, eni so fuke.
Ej, koga pa naserijo še letele asistenti režije, ne? Mm. A veš, ker to imajo pa vne od spodku pritiskajo na njih, pa vne od zgor pritiskajo na njih, ja. Pa tako vse mora biti yes. Vse mora biti yes. Ja. A na kameri? Ja ne, asistent režija, veš, ko vne, tako, dej, tamle Moonfolk, ja, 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 vi bote še dve ure zdaj v vodku, ja, novo dve ure, fuck off, ne, pa on tako, okej, okay, ko pa če, ja, ja. Morajo neki skus rešovati, the best. Glavne, cela ekipa je cool, cela ekipa cool, ampak te tehnike so res the best. Tehniki so the best. Pa tudi režiserji so eni cool. Ma ja, vse so v resnici vsi cool, vse so mali joke, ampak ne vem, ponavadi je ta scena, da je folk, ki dela s tehniko, cool. Ja. V večini vremero, če je posplošimo. Pa res so ful pripravljeni, ne veš, on vejo, imaš scenarij, neko bo se bo delali in že za dve scene naprej prštima, tako da se kamera obrne, stari, tam je luč že postavljena. Ja, tako, ja res, te produkcije so... A veš, in tu en štima, stari, oni že bubice, tep neki šmija, aha, dlima, da se ti... Ja, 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 ja. Vse, stari. Ne, vse. Meni je ful dobro gledati tako kompetentne skupine, mislim, tako neke te produkcije, ki folk ve, kaj dela in si kar tako, ah, oh, damn, hodo je. Ja. The best. Prehvalila smo film Košus in zdaj se vračava nazaj počasno zgodbo Resnica ali laž. Kako vam je šlo pol naprej, se pravi, dobili ste celega fuka znanih ljudi, ki vam prišli goste. Nekateri so bili celo feni. Ja. Jaz mislim, da to pomaga, da so določeni ljudje, ki so v Kudu Kiks znani, zelo. In ne vem, jaz mislim, da je ful starej, je lahko ful folka poklicu. Ne vem, Bauhan, pač vsi Schmidt. In folk je načeloma imel čas. Rekli so, je itak je tako, recimo, ki Slovenija je mehna in pol imaš dost folka, imaš že po frendanga. In pol nekdo vsak tork ti tam nekaj blingne, veš, ali pa mi šeramo in je tako, ej, live so. In pol slejka prej nekdo klikne in si meji pogledati 10 minut, si se ne smejo in pol, ko ne vem, Schmidt klical enega, ej, a priješ to, je on bil tako, okej, okay, nekaj vem, kaj je to, zakaj pa ne itak mancajt, lahko doma delam. Ja, ja. The best, ne? In for attendage, kakor priješ enkrat iz tega nivoja open micerja v nastopajočega komika, se s temi ljudmi tudi nastopaš. Absolutno, absolutno. Pa to mi v resnici nismo imeli sam komikov, full komikov. Mislim, da dost, ne? Glasbenikov ste bili ogromni. Glasbenikov, voditeljev, igralcev. Oh, enkrat smo skoraj imeli Boruta Veselka. Tako, res je bilo blizu. Ampak je bil on v eni koči na enih pripravah ali nekaj tazga, ne vem čisto točno in nekaj ni imel signala in ga je skos ven metal in pol smo bili takrat, ko smo se predobili, moj rec vse štekali in pol je rekel pač, sorry, ne moram, ker vse šteka in mogoče tudi ni najbolj tehničen tip. Pa v koči je bil. Tako da, ja, škoda, Borut, blizu. Je pa še prilika, enkrat na mesec. Ja, jaz mislim, da je zdaj manj možnosti, da dobiš take ljudi, zato ker je folk ima tudi bolje busy. Tudi čez teden zvečer, v torkih ob osmih, kao imamo to, ampak ja, ne vem. Jaz mislim, da zdaj že dosti folka pozna, pa tudi več folka se mi zdi seznanal s takim načinom, s takim medijom pa to in folku ni več toliko tuje, da mu rečeš, ej, mi tle nekaj streamamo. Sej tudi ne vem, mi je bilo prej, ampak zdaj mislim, da je folku ful bolj blizu. Ne, tudi ta, mislim, general. Ti si glih tuk mlajiš, da si že odraščal malo z računalniki, ne beš, ne? Absolutno, absolutno. Generacija, ko pa sploh ni odraščala z računalniki, pa zdaj tako ful vesela. A ja, ni mi treba iti z Maribora v Ljubljano na sestank. Aha, to bomo kar na internetu zrihtali. Ma the best. Ja, ja, ker včasi do korone je ful folka imel težave s tem. Tudi sestanki so bili ful tako, ful je bilo ne predstavljivo, moramo se dobiti, ja, to je treba predelati v živo, moraš, moramo si prijeti sem in pol priješ. In je en nekaj, ker bi se lahko v mailu zmenil. In si tako, zdaj mislim, da tega res je manj, predeva. Kuzman ima to v predstavi z Alešem Novakom, mali otroci, veliki problemi, celo vključeno del bita. Ja. In ne bomo razlagali teh točk, ampak pejte si pogledati. Dan sem gledal. Dan stvari sva naštelo vse. Ja, ful dan. Jaz sem bil zadnjič, nisem gledal do te predstave, ker sem se srečala. In sem si mi tudi rekel, da posnameva to. Hvala. In jaz sem se ful smajal, ful dobra predstava. In ful dobro je zrasla. Jaz sem gledal pred premiero tlele v ta stari deset, ki je še bila, pa ta prve predstave, pa tam okrog 50, ki smo nekaj fotografirali se, pa je bilo že kar kul, cool, kar kul. Cool. Je, ne. Ampak tale stotka je bila pa huda. Ja, pa redno tudi ta predstave, ki so od načeloma napisane, pa to rabijo nekaj časa, da se celotno formirajo, ki itak ne moreš, ki je tako...
dost nekih for, po moje, pol dodaš, pa vidiš pot, ne, 30-ih predstava, ok, to je, ko je po moje, če so te predstave folk, ne iti na prvih 50, ok? Ne kupiti. Ne kupiti sploh. Počakaj, da je 5. Ne, glih, to je fora, da greš na ta prvo, pa na pol do 25, a ja, pa na 50, pa na 100. Kaj je v bistvu druga predstava. Seveda, vsakič druga, pa vedno te nasmejo, pa itak pozab folk jokere. Folk pozab, itak, jaz nas pozabam. Stari, to se ful sekiramo, komiki, sploh mlajši, ne? Jaz grem spet zdaj, recimo Prulčka na open mic, ne? Ja, nasmejem isti govorit. Ja, kukuš pa drgat set naredil. Ja, kaj drug folk tudi pride, pa tudi no, če kdo isti. No, a dava en na svet. Dejva. Naredite set, kuk je treba, ne? Ja. In podavljite magar isto istem folki. Jaz imam... Dokler niste vi tist, prodajate karte, lahko delaš na odri bulko, ne, mnogo stvari. Dokler se ljudje smejo. Jaz mislim, da to, plus sploh na plesih, kjer je zaželjeno to, da probavaš fore, pa da si čim bolj cool po mojo sen. Jaz imam dosti problem s temu. Tudi, po mojo to tudi malo priteče k temu, k tej improvizaciji, da imaš malo feeling, ta ponavljanje ni tako cool, ampak to ni dobro za stand-up, nikakor. Slabo je. In fore ne bodo dobre, če jih ne boste velike tega. In jaz to vem na lastni koži, zato ker imam ogromno slabih for, še vedno napisanih nekje, ki sem jih enkrat povedal, pa so malo bombale in sem bil pa tako, to ni dobro. Zan, če sam nahiter seveda bomo što, Louis si kaj glih povedal, kako pa on je organiziral svoj bit v tej moderni šudobi, ki je rato izjemno smešen, ravno tako, da je pač ta dobre fora, ne, iz klozarja za openerja v porabo. Bolano. In pol, ki je pa, pač to delal 15-20 minut, je pa vse one fore, kakor jih je mu napisane, pa jih je pred nastopom prečrtil, probu narediti. Ja, to sem zanič poslušal, ja. Ja, stari, nrhujš to, kar je znan, potem so glih unek, ki je tako, tole folk nam šteko, ja. Pa nekaj nesigurni ja. Pred nastopom. Ampak je rekel unek, ki so najbolj bombale, ki je, prvo poslušam, ki je on rekel, prvo menšem nastope, ki je bilo 15 minut, sam ni česar, sam umiral sem. In Louis C.K. si in bombaš. Zato, ker njegove stvari, ki ne delujejo ali pa so bizarne, so po moje toliko bizarne, da je insane. To, ker on je res, mislim, eden najboljših izeli. Ba, jaz mislim, da zdaj že kratko of all time, ker je pač legenda. Res, pa še njegovo video stvaritve, ne, tudi da lahko gledamo. Jaz sem ga gledal v Budimpešti. In je bilo čist hodo, to je bilo pa temu, ko je bil hashtag RIPLUI, ki so ga skanceli. In se prav spomnim, ki je bil on tako, ki je govoril tega in je rekel, verjetno veste, zakaj sem, ali nekaj, kaj se je zgodilo, ne? Ker če se ne bi naštopal v jebeni Budimpešti. To je bilo tako smešno. To je bilo special sorry morda? Ja, je, to je bil special sorry. Ker na snemanem delu je, I had to go to Poland. ja, to. Pa, ful dober in meni je bilo, pa, jaz sem itak pa pogledal tudi ta special, ne? Vedel sem, da bo isti material, sam sem bil tako, nujno moram pogledati. In je bilo čisto do videti uživo, pa ful je bilo podoben, pa je res tako, ne vem, model je pač mojster. Ampak komedija je boljša v živo. Absolutno. A mislim, niti blizni. Ker jaz doskrat hudi komiki, pa nisem, če nisem malo vajbu, ko priješ v živo gledati komedijo, te bo po moje dober komik, ali pa boš padel malo vajb, pa se boš smejil dost. Če nisi v vajbu, ko doma nekaj prežgeš, pa si tam malo na kauču, pa malo si tako, pa malo gledaš okoli, se kar ne boš smejal od dobrim forum. Ker gledaš, ne vem, Bila Bara, pa si kar tako 10 minut se nisem zasmejal, pa kje veš, da je smešen. Veš, neizpodbitno je. In ja, doma, ja, težko je. Težko je gledati dvodimenzionalno. Ja, se prav priporočamo tistem, ko niso komiki, ne, prite nas pogledati, ne, ker ja. Fora tem, da skup sediš, ali v prostoru, če je glih prav nafilan, ja. Da skup diha cel prostor, kar ne enkrat. Pa tako, folk se smeji zran tebe, temno je, folk te ne vidi in je res je fajn. Čeprav včasih je pa svetlo, pa slaba luč in se nihče ne smeji. Ja, ampak to, kada nastopamo, mi dva, ne, ja, zna, ja, ja, ne. Je, zdaj glede na to, da si že dlje časa v komedi, a si se kaj lotil starih zapiskov pa teh bombing šal probo že kaj dodelati in plat na odor? Ne, po moje nimam... Ne vem, če imam toliko jajc, po mojih še nimam, no, nisem jih. Tudi jaz sem ful stvari metal, jaz sem tak mala anti-hoarder, pa dosti selim
In pa na vsake tok cajte samo se mečem, dotkrat tako razbijem telefon in pol sem tako, fuck it. In tako imam neke zapiske not v enih bizarnih teh notepadih in gre vse okurac. Sem si pa dajel tudi malo posnetke, tako da imam zdaj določene stvari na Google Drive shranjene, ki so forever, dokar pizda ne nuka nekdo nekoga. In ja, nisem, no, po moje, da nisem. Ne vem. Mislim, ko imaš cilj v komediji, kje se vidiš čez 5 let, recimo, ali bo stand-up sploša, ali jaz, boš potegnil križ, ali kako si prej lepo rekel? Ja, jaz upam, zdaj bom, to sem te prej hotel off cam vprašati, ampak rabam iti na open mic, zato ker imam en stand-up bukiran, ja. Na katerega moram iti, in rabam iti sanja 2 open mic. Ok, kdaj imaš bukiran? Aprila. Odlično. Konec aprila. Super. Ana? Super. Se pogoriva, takoj ko zaključva to. Hvala. Se pravi, 2 stvari se morava pol zmeniti. 2 stvari. Ena je povabilo na pogled, pozor, snemamo. Ja. Druga je pa tole za open mic. Open mic, ker vem, da si ti zelo na tekočem. In pa, kar se tiče, ne, jaz upam, da bom delal. Jaz upam, da bom zato, ker mi je ful dober, mi je zato, ker mi je ful težko. Impro mi ni zares, impro je tako, se ni lahko nekaj delati. It's a walk in a park, ali kako ja, boš rekel. Ja, walk in a park. Ne, ampak je tako, zdi se mi, da je malo lažje, zato ker včasih te v improvizaciji pa impro lahko kdo malo reš, če gre prizor, gre malo off the rails, te nekdo reš, pa tam imaš enega, ki je s tabo na odru. Stand-up je pa res tako, prideš gor in pol je sam načeloma tišina. In je tako, ok, zdaj pa začnimo, ne, in pol včasih res si ko un atlas, ne, atlas imel na hrbtu, un Sizif, ki tako fucking vališ uno kamen. In je dobro, upam, da ga bom skozi delal, ne vem v kakšni meri, ampak upam, da ga bom skozi delal, pa da bom ratil mogoče tako legit stand-up komik, no, tako na nekem. Pa si ti teater, pa solo show, ne? Ma, kva pa ve, sploh ne vem v resnici. Tako, po en stran mi je drugač ful hodo, kako se razvija, ampak zdi se mi, da je zdaj neka taka forma, ki je tako ful je teh predstav, pa hude so, ampak se mi zdi, da je, ne vem, zdi se mi, da je vse dost tako, ko mi čaka, da bo nekdo nekaj rekel, ker bom tako, fakt to moram gledati. Ker zdaj, ko gre predstava, ko grejo predstave ven, sem tako, tako malo manj, pa... Big respect, ne? Big respect. Hodom je, zato, ker je, jaz ne morem tega narediti. Ampak zdi se mi, da je, ne vem, vedno, ko gre predstave ven, sem tako, malo pa vem, kaj bo. Čeprav ne vem. In pol, ko grem, se vedno smejem. In mi je hodo. Ampak... Ne vem zakaj. Vedno imam tako ful, kaj pa vem. Tako. Ja, lej, imamo ta luksus, da dost komikov vidimo, kakor vade te predstave. Ne? Ja. Morbit je to naš pol problem, da mislim, ja, se bo isto. Pa, če mislim, daš v neko zgodbo, to... Jaz mislim, da je ful velik problem to, da malo poznaš ljudi, malo si kdaj že slišal še materijal, vse to. In ni tudi po moje namenjen nam, se mi zdi malo. Ampak je pa po moje dost ključno, da gremo pogledati te stvari, zato ker vidiš. Tako, vidiš, kaj folk, ki je boljši od tebe, kaj dela, pa kako odnarediti predstavo, pa naučiš se, ki si tako, okay, oni so tako strukturirali, tle zdaj ta igrani del, tle zdaj pa ta stand-up. Ja, to pa moje vse moraš vidjeti, da nekako potegneš neke paralele. Ma za vse živo, to lahko pa vzameš, pa nekako prirediš, pa nadgradiš. Ne vem, no. Ja. Lažje je, če nekdo pred tabo nekaj dela, ker pa ti ne rabiš pogrunta čist dobro. Tako da. Ja. Je pa res, da je kar težko je gledati komedije, pol ta standardno dramsko komedijo. Ker je tako, tlele bi lahko bil punchline, tlele bi lahko, ja. To je narejen, samo obrn besede, pa je. 100%. Ni, ne uživaš več pol toliko. Včasih se moraš kar malo vendati. Ja, čeprav tam je pa una druga zgodba, ne, pa tam... Pa folk je zna igrati pa tako. Ja, ja. To ja. Dostkrat pomaga. To dosti, kar pomaga, ja. Ja. So pa tudi recimo naši komiki, kakor smo nastopali na open micih pred predstavam, predn so jih imeli, se so bili izjemni komiki, izjemni material narejen. Ampak potem, ko se iz velikih odrov vrnejo na stand-up odre, ki so ponovat malo manjši, pa kvadraturi, prav vidiš, kako gre od roba do roba, izkoristijo cel odr. Ja. Še hujš je pa recimo Mastak, je v osnovi igralc, ne, ko pa te igralske veščine uporablja za stand-up. Hudo. In zato hiter napreduje. On je ful dobro. O, ja. O, ja. On je ful dobro. Ker to je tvara bila Deva Chapela, da je izkoriščil v bistvu te svoje gledališčke, performativne znanje, kakor jih je dobil v tekom ja. Šolanja, in izkoriščil kot open micer seveda in zaradi tega zrastel košus. Ja, ne, Mastnaka sem zadnjič videl v, mislim, da smo v Mariboru nastopali, v KGB-ju,
izjem plec, če ste na štajerskega konca outmigice, nujno gledati. Nujno. In pa KGB je res hud plec, stari, tam dolgo večer, pa že dobiš ta prvi smeh. Noro je, v kleti si, temno je, nikoga ne vidiš. Ta prav gledališe, un ta strk, kar si ga predstavljaš, čisto, lesen stoli, ja. Točen pir, a veš, tako kje treba. Smrdi po vinu, vse ja, to. Iz socializma. In je bil pred mano v line-upu, imeli smo open mic, outmigazi so pred tabo je bil. Pred mano je bil. Stari, to tu malo ljudi preveč sedi. Absolutno. In pokazal se je hiter, ker sem fucking umrl. Zato, ker sem dobil... Pa... Koga je followa tazga komika? Fora je, da je dobesedno... Pa nič nimam pred temu. Tako open mic je, ok, jaz dobesedno pa imel sem takrat neke druge stvari in uletim vi na nastop in imam napol narejene bite, spolne napisane in sem bil tako, a, daj bomo nekaj probali. In pa gre on gor z unimi, ki sem jih že slišal, hudi biti, pa izpopolnjeval jih je še. In dobesedno... Zlom KGB. In jaz sem bil tako... Ljudje se jokajo, na kateri stoli so bili mokri, dajmo tako reči. Mokri. In jaz sem bil tako, ha, no to bo pa zdaj dolgih 10 minut, ker sem bil tako, fuck it. To je open mic, jaz sem tle prišel in je bilo sam... Ja, ni bilo dobro, no. Bilo je ampak si saj zvedel, ko dela, ko ne dela, ker se grem stavl, da si dubil smehe, seveda. No, ne, ne, ja. Ampak tisti, ki si dubil, je mogli biti pa na tem nivoji, ne? Ja, ja, I guess, ne vem, če je bilo, ne vem, bil sem, nisem bil mentally ready in je bilo, ja, on je krhut, no, res je krhut, ful nastopa, videl, vsak open mic, ki ga vidim, je on, vsak open mic, zdaj ne vem, a ti dela fucking isti, masnak, a del, koliko ti pišeš, dude, a delaš dobesedno istih 15 vsak dan, a pišeš skos. Ker kem, zakaj tako pišeš, no? Dej manj piš, manj, dost imaš. Ne, je naš vlečen kon, ne, tako, kakor recimo Boriš, če ga že imamo ja. Možnost videti. In stari, to, kar zdaj recimo dela David Gorinšek, to je ta generacija, kakor bo slovenski stand-up potegla naprej. Absolutno. Ker ene fore, kakor jih folk dela. In med korono smo nekje tako, ne, stari. Ja. Kad dat krep, ker ta mlajši bojo smešnejši. Absolutno. Jaz upam, da bo folk najbolj smešen, kakor bo lahko, res. Sam dejte. Dajmo kot skupnost poskrbeti za to, ne? Jaz ne vem, če bom del tega, ker jaz nijem te delovne v njem. Imaš pa šar, pa to, izjem to, talent pa, improvizacije. Wow. A semiš to, semiš. Semiš, lepo šlati. Aha, čakaj, semiš se gor pa dol drugači je še, ne? Ja. Aha, pa se pa je res semiš. Huda je, huda, second hand ali nova? Second hand, on sem jo kupil tle, ki je bil nek vintage sem. 50% off? Ma, ne vem, koliko je bilo zato, ker je na kilo lahko cune kupiš. A ja, dol, una, ja, un second to, hand, to. Ja, the best, the best. To da, kar hodo. Ta monthly second hand, da. Drgat zelo lep. Ja, stari, din malo prekratko kao, če pa stojim je pa tam tam. A ja. Ampak je hud. No, da nomo zdaj preveč prehvalil vsega. Ne. V glavnem, stand-up komedija te zanima. Niš če zihar, če ošijemo cajt, a te mora biti ta pisanje že na radio tukaj skur? Ne, meni se zdi, da jaz imam več for, po mojem sem naredil, ko sem na radio začel pisati. Zato je, ker vsak dan razmišljaš na čelom o forah, pa tudi s folkom se zgovarjaš v določenih tematikah, ki jih na radio ne moramo uporabiti. Zato, ker pač niso... Ni family friendly, ne? Ja, pač niso na radio, niso zanimive, nimamo jih nikamor zamestiti. In pa mogoče malo njih razmišljaš in tako, ampak ja, definitivno pa včasih se ti pa malo ne da, pa greš raj spati, kukor da bi šukal nastopiti. A veš, to ti pa v mojo vsak job malo zame, tako da se rabaš malo presiliti. In zdaj se nisem že, ne vem, po mojo nisem imel stand-up že zihar den dva meseca. A ti je mora biti Klemen Bučan pol vzor, kukor ima in radio, kjer vodi, dajo in hod na open mic-e in ja. Hod nastopati. In vodi TV, seveda. Na TV zelo kolo sreče. Ja. Prej pa je nekaj druzga, ja mogo. Leta šteje. Leta šteje, točno. Bučan je en izmed teh vesolcev, ker on je tudi ta hyper tip, ne. In še skejta. In še familijo ima, stari. In familijo in laufa in ne vem kaj, še vse dela. Bučan je en izmed teh vesolcev, ki je tudi se, feeling je, kada se ne otrudi. In je res hodov. Pa tudi posod, vedno ima ta energy, se mi zdi. Karkoli dela ima on ta energy. In tudi Gorenc, ne, se mi zdi. Valjda, on je Kranjčan. Tudi. Tako da ja, ne, mislim ozor, ja. Meni je kdorkol, ki krkol dela kreativnega pa smešnega, pa to je na nek način ozor, ki je tako... Meni je vse hodo, meni je ful stvari smešnih. The best. Ja, ne.
Ja, definitivno. Čau, Buči. Stari vse sva pozdravlja, glih zdaj tuhtam. Tako, če bi jih še enkrat naštel, po moja jih niti ne bi mogli. Je pa, sej to... Vse sva... Viš, kaj se mi zdi, da je to fora... Femiču še nisva, Femiču še nisva povedala. Femiči, Papič, Brigant. Ja. Viš, kaj fora, ki je ta Slovenija, ki je tako... Če se malo hvaraš, pa tu na slika prej vse malo poznaš, vse, ki delajo na nek način. In pol, ki se zgovarjaš, si vedno tako, o, on dela ta podcast, on dela to in pol. Pa meni je to v bistvu ful dobro, zato ker je, ne vem, ki imaš kar tako, poznaš človeka in pol ga gledaš, ki nekaj ustvarja in meni je to malo tako navdahne, ki sem tako, o, hudo, tam zdaj to, ali pa taj film posnem in si tako, o, crazy. Ja, to je naš friend, ali ješ kaj. Ja, en model, ki ga poznaš, ki je tako, on je posnel, tako da se da in ne vem, ki včasih vedno, ki gledaš, ki so tako, ki si gledal, včasih sem gledal stand-up in so tako res je dobri in si tako, pa noj ne mogoče, da si lov. In pa vidiš folk, ki je isto tle, ki je dosti smešan in si tako, ok, če delaš, da tudi v Sloveniji, pač biti smešan, se ne vem, kaj se da s temo narediti, ampak lahko se saj smešan. Ja, le, če si smešan, je že prvi korak do tega, da boš nekaj v tej smeri morda celo počel. Čakaj, ti ne boš nis dobil joba na radiju, zato ker bi bil dolgočasen, ne? Verjetno ne. Verjetno ne, tako da neki so prepoznali na tebi in to bogovi, ne, slovenske radijske komedije. Veš, to so Olimp, ne. No, če si rekel, da so Zeus, so pa hodič v bliz. Yes. Kako lepo predstavo ič, kot je, recimo, ki so jih že omenila, ne, ja. Kako se dogaja. Na radiju omenjene promocije praktično, zato ker je na radiju taka prisotnost, ne. Absolutno. Izjemen lik je Audič, ne. Audič je itak to, pa je, mislim, ne vem, kako ma oni to zmenjeno promovirajo, ampak, ja, ičko ti harajo. Jaz sem šel gledati v Halo Tivoli, prvo predstavo in je bilo kar tako, what the fuck. Res je bilo tako, tok ljudi in ta Audič je tudi en izmed teh vesolcev resnic, ki je tako, ne vem, če je kdo, ki v resnic ne dela stand-upa, ne vem, koliko časa ga ni, nočemo delati na ene krivice, ampak vem, da ni on ta človek, ki bo šel na open mic-e, pač ful ima nekega dela. Ja, vse Ranko Babič tudi nekaj del te ekipe, recimo. Ja, ampak Ranko Babič je delal še vsem predstavo dosti. To je res, to je res, ja. Medtem, ka Audič je tako, pa mislim, dela na radiju, pa piše, pa verjetno ima še nastop, ali kaj, ne vem. Ampak pol je tako, veš, kaj ima mene zgodbe zapovedati, dej bom jaz organiziral Halo Tivoli. In jo razprodal, dvakrat. In jaz sem, dotkrat, ki sem tam v studiju, pa kaj delamo, ali pa se pogovarjamo, pa ti on tako, pa kakšno zgodbo povem, ali tako, to. In pa se, smejemo se, on tako, pa po moje bi tolo na odru. In pol neke zgodbe, ki sem jih imel zreča slišati, ki nam jih je tako povedal, sem pa slišal tudi tam, ki jih je imel stand-upu in so ubile in sem tako, to si ti enkrat povedal 6 ljudem v studiju in zdaj si jo povedal 5000 in so se smejali. In je tako, to je insane. Morda pa je zelo učinkovito podajanje zgob, ker je to del njegovega joba v bistvu, ne? 100%. A veš, pa on točno ve, kjer lik je, ne? Ja. Jaz mislim... Ta bil špulcaj neki, ne vem, ko ima zdaj trenutno svoj štik, ampak... Ful dobro zgodbe govori, pa tako, mislim... Definitivno folk, ki ga prije gledat, ga hoče videti. In vsi imamo predispozicijo upravičeno, da je zanimiv life male. Ker pač njemu se verjetno dogajajo stvari, ki se ne dogajajo, kar vsakemu, ki je pač Denis Audič. In ima zanimive zgodbe, ampak tudi dosti zgodb, ki ga ima, pa sploh niso povezani tako, ne vem kaj, tega pa tega slavnega sem srečal, pa nekaj smo delali. Ker on ni ta žuram, hodim okol dud. Ampak je bolj ta cena, nekoga sem srečal tam in to se je zgodil v nekem merkatu, ne vem, whatever. Take scene in si tako, shit, in to je najbolj vsakdanja situacija, ki si jo zdaj ful smešno povedal in je hodo. No, se pravi, iz vsakdanjega narediti smešnega. Kako pa je tebi to ratvalo kot influencer Dino? Meni ni ratvalo to kot influencer Dino, se mi zdi. To je bilo, to je malo... A poveš, kaj to sploh je za tiste, ko niso zaznali na Radio 1? Na Radio 1 smo mes delali en lik, ki sem ga jaz igral, ne zares, ki je bil influencer Dino. Jaz vedno gledam sem, ne vem, mogo boš to nekaj smontirati. Ki sem imenoval influencer Dino, ki smo probavali dodati en četrt lik znotraj Denis Audičova in v bistvu ni delval. Absolutno ni delval tako dobro. Ni bilo, kaj sem, mogoj verjetno kemija, ali kaj sem, ko se temu reče, ampak ni bilo tako smešno, malo smo pred zacementirali ta lik in pa smo malo nehali, zdaj sem še vedno v etru in delam
neko v petki delam ta kviz, ampak je ta lik šel mal stran. A je kaj bliže tebi? A influencer, Dino? Ne, ne, kot tebi, ne, ker un influencer, tam si bil nek v bistvu popačen se. Ja, ja, ta je v bistvu bolj men, se mi zdi. To, klej... Pa to nerbe zdaj pa pije vodo, ne? Ja, ja, zdaj definitivno bolj zato, ker jaz tudi določene stvari pripravim, pa se mi zdi, da smo dojeli, o čem sem jaz dober in to pač smo delamo zdaj, ker tam jaz, jaz nisem bil po moje toliko dober, da bi lahko igral neki, pač... Pa se je težko to od tebe pričakovati, ampak fora o tem, da še oni tudi liki niso čist za 40 stopinj ven iz akse, ne? So, so ja. Tu 15 brbit, ne, na trenutke, ja. Drugače pa 3 do 5, ne? Ja, se to, pa tudi v bistvu je, načeloma lik je tako, ne, se jaz bi verjetno lahko drugat zapelal, še vedno snema, še drugat zapelal, ampak po moje nisem, na kaj, sem verjetno, ni, verjetno nisem, ne, nisem čist znov, ja, kaj sem, težko je, v resnici je dosti težko, tudi tako ni bilo, meni ni zamoril, ker sem bil več v etru prej, zdaj sem pa manj, pa ker smo se pogovarjali, ej, tega ne bomo več toliko delali, mi ni zamoril, ker jaz nikoli nisem čutil, to je zdaj moja, jaz sem dobil zdaj, da sem v Denis Avdićevo. Ampak je bilo tako, ej, klep robavamo, ker jaz sem zraven delal tudi vedno kot kreativ tega šava in jaz, meni se je tudi delala dobra ideja, pa vsem se je delala dobra ideja in pa daš nekaj v eter in je nekaj cajta in je kar tako, to ni bila toliko dobra ideja. Ker moraš pa probati. A je, moraš se tudi priznati, da ni dober, ja. Ker tako šele lahko popraviš na boljši. Absolutno, moraš. Ker tudi nočeš v bistvu, tudi meni je bilo pol cool, ker smo se zgovarjali, pa je bilo tako, je bilo meni dober, zato ker je bilo tako, jaz nisem hotel biti v etru ene ful poslušane oddaje, da nisem smešan ali pa da je tako, da je malo awkward. A ne? Raj sem enkrat na teden, pa da imam jaz občutek, ej, nekaj smo naredili smešen, pa da jaz lahko njih angažiram, pa ne smejem Denisa, pa Jano, pa to, kakor da sem, ker zdelil se mi je tem, da sem vedno malo tako bil, kakor da sem poskušal nekaj delati, pa mi nikoli ni zares sratil. In če njo nasmejiš, narbaš je to že kar dost velik kompliment. Ja, meni se zdi. Tudi zato, ker če se ona nasmejeta, je toliko energije v studiju, da predevamo, da bo tudi poslušalc, mu bo cool. Ne moš pa vedeti, kaj folk, ampak to je že ful. Ni, zato so nerbaš uspešni, ker to, kar mislijo za se, vejo, tudi, mislim, predvidejo za poslušatelje ja. In to zelo dobro. Absolutno. Odlično. Odlično. Stari, odličen na svet v bistvu za zaključek, ne? Bodte zvesti seb. In kdaj tudi rečete, bom delal men, ja. Pa bom delal boljš. Ja, pa ne biti... Ampak ne pa predelč, na 2 meseca na open mic, ne? Pa po moje ne biti tako, ne biti zamerljiv, I guess, pa ne se tako... Pa ne se primirati z uspehi drugih. Ja. Uspehi drugih so njihovi, mi bomo tudi tam pač dosegli. Vse, če gledaš, kak si bil pa pred 3 leti komik. Jaz sem boljš, kot zdaj. Ne, tako, ja, treba je samo moja delati to v tem kreativni sferi, sam ful delati neke te osebine, pa... Ampak je pa tudi, treba si pa tudi priznati, ni vsak to, kar je nekdo drug. Ni vsak Denis Avdić, ni vsak to in je, če imaš nek ta... Pa Denis Avdić je že, zakaj rabimo še enega. Sej to, pa če hočeš biti res to, je pol ful težko, ker je, ful je treba zapomniti nekih drugih vrzelov, ki bo nekdo drug zapolnil. Zapolnil. Jaz sem že čist pijen. Ja, stari, to je pa ta prvi pir, veš? Res. To je pa ta prvi pir, da je. Zdaj pa impro. Iglu, ma danes. Ne, čak, iglu ima ob sobotah, ne? A te čaj? Ne, na Metelkovi. Na Metelkovi ob sobotah, po mojem basmi, da veti. Ja, drugače je dobro. Tako da, mora biti se vidimo tam. Ja. Drugače pa pridite na open mic-e, danes je bil z nami. Hvala še enkrat. Dino Kapetanović. Se vidimo, srečno. Čau.